Glej, karamba, jaz vas poznam, ampak jaz sem tu, vi ste pa tam. Rad bi počival, pa danes ne bom, čas je za taka-taka-taka-dom. DJ Speedy in Cactus Top 8! Amigo, zopet smo tukaj, Cactus Top 8, karamba. Zopet bomo naredili grandos presenečenost, pa tiste peto mesto, šesto mesto, sedmo mesto, osmo mesto, ne bom povedal danes, karamba, naj ostane top secret zaradi tega, ker, kot smo že zadnjič povedali, odadaja ima dela malo drugačni designe, karamba. Zato, ker zdaj zbiramo bumbar talente, vsak teden v naši odadaji izveste kaj o njih. In sicer zadnjič smo predvajali prvi del prvega izbora, v katerem so se predstavili naši novi polfinalisti. To so že Rok Reisman v kategoriji 11 do 15 let in Hanna Šega v kategoriji 8 do 10 let. Karamba. Danes pa bomo pogledali drugi del, to se pravi tisti del, ko se začne z gimnastičnimi vajami športno-rekreacijskega kluba Harmonija iz Vuzenice, karamba, ci tisti dela teta Tatjana, ko je šefica, karamba, so nastopali tam v Bumbar parku in je bilo ful fajn in so bili ljudje mučos navdušeni, karamba. Tako da, v tem delu pa bomo danes videli še tretjo kategorijo, to je, so tisti najmanjši, ki tekmujejo od 3 pa do 7 let. Danes bomo videli enega fanteka, karamba, ki je star 3 leta, pa še mogoče par tedno, 3 leta pa par tedno, smo ga morali čakati, ker je v avtu spal še, karamba, in potem, ko je prišel, pa je rasturo, pa je zapel gasilci, smo za tekmovanje pravo, pa je zapel moj očka Makunička 2, karamba, tak. In daj bom jaz opet čel počivati, tako kot vedno, karamba, še pred tem pa seveda moramo povedati, kdo je na 4., 3., 2. in 1. mestu dela Cactus Top 8. Tak, na 4. mesto, samo da pogledam, kaj so napisali. Jaz sem padel za eno mesto, sem padel, karamba. Oj, kaktus pica, grandos okus de la špica, karamba, če manjka bodica, to ni nobena pica. In 4. mesto de la Cactus Top 8 in Speedy Rodriguez, jaz, karamba. Grandos
face manca botița, Tonino Bena pizza. To je bilo četrte mesto, zdaj pa gremo na tretje mesto. Glej, vidiš, to pa je že vpliv Bumbar Talentov, karamba. Ker na Bumbar Talentih je naša Hana Šega zapela pesmico Noro je, kako bolje, s katero je Eva Boto zmagala na Mladinskem otroškem festivalu Fans Fest, karamba. In že se je povspela zopet, ker imamo mi ta posnetek tukaj na lestvici že nekaj časa. Noro je, kako bolje in Eva Boto, tretje mesto, karamba. Karamba. Kak. Hana je tudi to dobro, zelo dobro zapela. Tak, zdaj pa gremo na drugo mesto, da bomo čim pripišli do Bumbar Talentov. Drugo mesto danes, zopet, Muca Maca Macica in najmlajša reperca de la Slovenijo, Nuša Lajh in in Muca na, ja. Drugo mesto de la Cactus Top 8, gremo. Скупа мяукала.
mučo dobro karamba. No se zadnjič tudi prišla za pohorje, tam ko smo nastopali karamba, pa je zapela muca maca macica. Lahko vse te naše, naše tiste, ki so snemali tukaj na televiziji spote svoje, lahko vidite tudi na YouTube, karamba, pogledate Kaktus Top 8, si vpišete, drugače pa vsako soboto ob 9, nedeljo ob 9, ali nekak tak približno, karamba, Kaktus Top 8 na BKTV in lahko nas gledate tudi na Sponki, halo, karamba, Primorci, adeja, pa na televizija Celje, kukuruku, karamba, de la Savinsko, pa še potem na te dva in še marsikje, karamba. Vi samo malo poiščite Kaktus Top 8, pa nas bote našli povsod. Povsod smo, veš? Dobro? Tak, zdaj pa grandost presenečenost, de la prvo mesto sploh ni več presenečenost, ker se non stop drži, de la zgoraj, karamba, amigos otrokos, de la škrbinos, muchos glasujejo, karamba. In na prve mesto še vedno, kar jes je, črni škrat, ščetko zgrabi ga za vrat in Patricija, gremo se! To je bilo prvo mesto in kot sem že omenil, gremo zopet na, v dogajanje v Bumbar Park, na Bumbar Talentos, karamba, kjer smo tokrat gostili tudi zmagovalko de la prejšnja sezona. V Bumbar Parku je takrat zmagala v najstarejši kategoriji Ariela, Muchachita de la Canta, karamba, če je Adis Mular, autor de la Canta, pa če je Mlakar, autor de la Canta, je Ariela, autorica de la Canta, karamba. To so tisti, ki je kant autor, ne tak, rečete videla Slovenijos. In ona se bo tudi predstavila kot gostja, potem bomo v tej oddaji tudi videli Nastjo in Patricijo, karamba, ki sta prišli nastopiti. Patricija s Kariesom, Nastja pa svojo čisto novo pesmico, ki se ful prijema, ki bo ful hit, karamba, vse je tralala. No, to bomo videli posne,
Iată, taca, tac, se tam povem, tak da, jas, tric, režisér, zopet, adios, karamba, amigos, jas grem počívat. Adios. Ha! Športno-rekreacijski klub Harmonija, Vuzenica, z nami, in sicer hip, hop, gremo, 3, 4, 8, zdaj. Check it out. Bumbar talenti, karamba! Prijavite se! You're beautiful, beautiful, you should know it. You're beautiful, beautiful, you should know it. Yeah. I think it's time, let's show it. You're beautiful, beautiful. Baby, what you doing? Where you at? Where you at? Why you acting so shy? Make my systems blow.
sun hasn't died. Deep in my bones, straight from inside, I'm waking up. I feel it in my bones to make my systems go. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Oh, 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 oh. Radioactive, radioactive. Yeah, dajmo en grandes aplauso, Arielo. Vse v živo, karamba, na naših talentih. Give me five. Yes. Zdaj samo to še povej, koliko si zdaj stara, že? 16. Decembra bom 17. 16 je, že? Ha? Decembra bom 17. 17 bo že decembra. Karamba, muchacho. Dobro, Ariela, magovalka de la Rickverc, muchas gracias za enkrat. Stol bom jaz pospravil, veš, ker to vam po moji babici, to no problemo, tako. Muchas gracias. Zdaj pa jaz vidim tukaj, pridi k meni. Pridi k meni, karamba. Dajmo en aplauz. Kaj praviš? Tvoj očka ima dva konička. Avto ima tudi? Super, karamba. Zdaj bom pa jaz tebi dal mikrofona, pa boš se ti, glej, tam tebe televizija slika. Zdaj boš pa ti najprej povedal, kak je tebi ime? Mani je mi Gašper. Gašper. Kak se pa ti pišeš? Ne vem. Kak ne veš? Mami, povej mu, kak se on piše. Karamba. Kak se piše jaz? Pletršek Črnko. Pletršek Črnko. Evo, on je v najmlajši kategoriji. Nazadnje, ko je nastopal tukaj, smo ga mogli čakati, ker je spal v avtu. Ne? Ja. Katero pesem si takrat pel, se spomniš? Gasilci smo. Gasilci smo še, znaš tisto? Ja. Ha? Daj najprej gasilci smo. Gasilci smo, pogasimo. Udar. Hvala, naše ljubica. Lena poje, vsak na svoje mesto vidimo. Voda kače, se vse leče. Oga se gasi, haj! Hej, karamba, gasilec! Tak, bo ti mami držala, veš? Ne? Tak, zdaj pa gre za res, zdaj pa gre za res. Smo v kategoriji 3 do 7 let. In z nami je še vedno Gašper, Pletršek, Črnko, karamba. Ne, mami, je tak? Ja. Sem prav povedal? Dobro, ne znam, ker sem zamotal nekaj za zadnjič. Zdaj boš pa danes pa zapel ktero pesem. Mojočka, mako, nička, dva. Te jaz spremljam malo? Ja. Ha? Mojočka, mako, nička, dva. Oba sto lepa bela ši. Ozadi. Jedli, pom, pom. Za enega. Jaz plosi bom, za dve. Jaz pojezdi bom. Jedli, pom, pom. Čestri. Za zelena klavnika. Super, dajmo en grandes aplaus. Evo, ni ovir za bomber talente. 3 leta, koliko si star? 3 leta. 3 leta si še vedno, po zadnji si že bil 3. Tebi dolgo do 4 gre, ne? Ha? Super, kdaj pa imaš rojstni dan? Kdaj imaš? 9. majca. 9. majca? Ja. Karamba, to se bomo počakali en čas. Še pol leta, ha? Give me five. As pa ne tak fejst. Odkud si doma še povej? Iz Dobrovcah. Dobrovce? Ja. Aha, to je tam doli? Ja. Tam doli, tam. Tam sem jaz z avionom preletel z dedekom Rodrigasom. Tam blizu je lotališče, ne? Ja, tam smo mi da z dedekom. Kaka letala lečejo? Špulsna. Ja, ne? Veš kaj, ko je moj dedek prvič videl letalo, karamba je mislil, da se Kristus na križu pela. Res? Karamba. Ha. Ha. Ok, tak, vredi.
Če bomo imela potem intervju, vsi tisti, ki nastopate danes v kategorijah, imamo še poseben intervju pri igralih potem. Tak, zdaj pa gremo mi dalje s programom, da jaz pogledam. To je bila kategorija 3 do 7 let. Z nami je bil naš najmlajši danes tukaj, 3-letni gospod Gašper Karamba. Tak, zdaj pa bomo na oder pripeljali našo najmlajšo iz festivalov. To je Patricija, ki bo prišla z veliko krtačo. Zdaj te dni ravno dobivate v vrtce DVD-je z njenim spotom. Zdaj, Patricija, kak je? Najdan. Zdaj vrede, ne? Ja, lepa si danes, ki je ko Hello Kitty, karamba. Ne? Je to Hello Kitty? Ne. Tak niso pa barve, pa so tako malo, niso? Ha, malo, ne? Dobro. Veš, ravno te dni pošiljajo okrog po vseh vrtcih v Sloveniji tvojo himno Kar jes je črni škrat, četko zgrabi ga za vrat, karamba, tak. Pa boš zapela ti to, ne da boš? Muchas gracias, grandos aplausos za našo Patricijo. Dobro, zdaj pa na oder jaz kličem Nastjo za svojo novo pesmico, ki jo predstavlja zdaj po Sloveniji. Včeraj na Ptuju, danes tukaj, jutri v šoli, ne, verjetno. Karamba. Kak si? Daj nekaj reči. Kaj? Da vidim, kak ti dela, veš? Ker jaz tu malo moram menjavati to. Hokej. Tak. Tira številka je tam? Petka. Dobro. Tak, jaz bom nastavil, ti pa kar pove nekaj. Pesem, ki jo bom zapela, je najnovejša. Naslov pa je... Vse je... Tralala. Tralala. Karabum, tum, pokadeva. Kaj tu gre pa za ljubezen, ne? Ja. Za ljubezen. Ti si tiki, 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 ti
Karamba. Moja babica, ko se ona prvi zalubila, ona videla tri srčke dela ljubezen. Aha. Ko se dedeka zalubila, veš? Samo sta še bila ona mlada, ona zase Hollywood nastopala tam, dela na Amerika, tam ko je oni predsednik, Baracka mama, oni črni, veš? Karamba. Tak, lahko začnemo? Ja. Boš tak? Vredo? Ja. Ok. Vse je tralala Nastja Rataj in njena sestrica Patricija, kmalo čez kak mesec, dva, sedi zune novi, ne? Z spoti in z vsem gori, karamba. Tak, evo, gremo. Nastja in vse je tralala. Jaz, prazen park, daljavi veselica, morje zvezd nad mano, v zraku vonj sena. Vsi so bili, bila sem tvoja cesarica, nocoj lagal si mi, potem pa kar odšel. Vidiš, kak sem trofu, ravno zdaj je konec, kaj je ramba. To še moram dodati zraven. Iki bumba je parkos, kaj je ramba. Veš, kak sem, oči se mi zalepile skoraj, kaj ramba, ker je že malo mrzlo, da je bela strmina pri vas tukaj. To še moram povedati, vedno bomo imeli zanimive goste v Bumbar parku. V žiriji bomo imeli same znane estradnike, Eva Boto tudi pride, kaj ramba. Pa še Barbara de la Donačka, pa to je že vse zmenjeno, veš. Ampak to bo decembra, ko bo prišel tudi Božiček. Na face boke boste vse videli, karamba, vse pogledali in takrat se lahko potem orientirate dela naše oddaje, dela naše prireditve in tako naprej. Tak, to še moram povedati. Aha. Ja, če se hoče kdo prijaviti, kar prijavite se v Bumbar parku, tam bo prijavnice, so že menda nove prijavnice,
tam se prijavite in potem vas komisija razvrsti, kdaj ste na vrsti za Bumbar talente. Kdaj lahko tekmujete, pa se vse dogovorimo. Ne? Dobro, tak, to še moram povedati. Pa še to moram povedati, da na vsaki prireditvi bomo predstavili tudi eno plesno šolo iz širše regije, tudi ne samo iz Maribora, pa iz tukaj okrog Karamba, ampak že prihajajo tudi iz Murske Sobote, iz Slovenskih Konjic in tak naprej. Skratka, ne manjkat v Bumbar parku, Karamba, tam Kaktus Top 8 praktično živo, pa še nove talente spoznamo, pa še kako igrco se gremo, Karamba, pa še igrate se lahko. Okay? Adios, amigos, do prihodnič. Ciao!